Zdaj pa k nezemeljskim temam. Do zdaj se je zgodilo samo 10-krat. Tokrat pa imamo prvič tudi videoposnetke. Govorim seveda o pristanku na Marsu in ne o svojem seksu. Ker to vedno snemam. Sploh pa to, kar delam v postelji, ni nezemeljsko, ampak neokusno. Poglejmo. Mars, ne moj seks. Rover Vztrajnost je najnovejši in tehnološko najbolj dovršen vozeči laboratorij na površju sosednjega planeta, ki se med drugim ponaša s kar 23 kamerami. Od tega jih je bilo 7 namenjenih snemanju 7 minut groze, kolikor traja obdobje, ko se ni smela zgoditi niti ena sama napaka. Jaz se ne morem zadržati. A ste slišali tega? Kamata skupnega rover in seks z menoj. 23 kamer pa 7 minut groze. Ok, dajmo se zresniti. Ok, sam še enega. Kaj ima rover, jaz pa ne? Vztrajnost. Humor. Ok, ogledali smo si torej, kako je videti, ko na Marsu pristane avto brez potnikov. V našem raziskovalnem centru pa smo pripravili video, kakšen bi bil videti pristanek avtomobila, če bi na Mars prevažil potnike. Poglejmo. Mars! Ha! Scat me tišči, scat. Mars! Sem te rekel, da bi se mogla na Luni vstaviti. Mars! Sranje. To še dolgo? Ja. Ajde, daj da gremo. Ajde, stari, mudi se, ajde. Ajde, okej. Ajmo. A bodaj čakaj, grem še scat. Maj kurz pa mi pa še en sem ga skadil. Gdje pa ne. Ma kar tuga je tu, ne? Kaj gre reš nazaj? Ne. Ni kaj, res natančno simulirano, super. Sam celecu pa dolg rab, da mu preteče, ne daj? Pa dohtar je, lahko bi si to porihtil. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.